pozdravljeni. Min tukaj je pa Katarina, pozdravljena. Živijo. Katarina Habe, ki jo že poznate, pa ne samo preko mene, ampak tudi sicer jo zelo verjetno ogromno ljudi že pozna. In je prišla danes ponovno povedati o tem, da je veliko krogcev narisala na tale moj zemljevid. Sem kar presenečena, koliko je teh krogcev. Ni imela občutka, ko sem jo vprašala za popotniško, da sem si mislila, jaz pa res nisem glih sogovornica, jaz ne doživljam kot popotnico, ker zame je popotnik nekdo, ko vzame ruzek, pa gre z ruzekom potovati in gre v tisto avtentično okolje. Jaz sem zmeri ali z muziko ali pa s psihologijo vstopala v ta okolja, večinoma na ta način. A veš, da sem napisal na celo razpravo o tem, kaj je turist pa kaj je popotnik, ti bom dal za prebrati, če hočeš. Ja. In sem dal za štos potem v umetni inteligenci to prevesti. In zelo različnih, pet različnih umetnih inteligenc, od ChatGPT-ja do, da ne razlagam zdaj. In so zelo različno prevedli, to je malo v takem komičnem stilu je napisano. Torej spadam v kategorijo popotnice. Ne gre tako hitro. V bistvu, ja ne, ti si, lahko bi rekel, poslovni popotnik, ker te povabijo vedno in tam nekaj počneš, kar oni hočejo, da ti za njih narediš. Popotnik je pa ti z nahrbtnikom, kot si prej rekla. Ampak, skratka, nekateri od teh umetnih inteligenc so še celo rekli, a hočeš, da naredim celo zadevo še bolj komično, a hočeš, da še kakšne osebe uvedem, kot recimo, da se dva Američana, seveda, pogovarjata o tem, kaj je tipično za turiste pa za popotnike in tako dalje. Skratka, umetna inteligenca je res zabavna zadeva. No, ampak to bo zdaj le pustila, pač pa bo šla enega od teh tvojih krogcev pogledati. Kaj misliš, kam bi se splačali zdaj le pogledati? Ne kam bi se splačali, kam me je povabilo. No, kam te je povabilo? Ta trenutek me je povabilo v New York, zato ker je to spet ena glasbena izkušnja, če jaz prav vidim, ali smo tukaj. Tam. To je spet ena taka izkušnja. Meni je veliko teh popotniških, potovalnih izkušenj sem doživela z bivšim partnerjem, glasbenikom Rokom Golobom. In v New York je bil on povabljen na eno glasbeno industrijsko konferenco. In tam so bili najboljši muzikantri iz celega sveta in tako res tista top of the tops imena. In kar je bilo meni najbolj dragoceno, je bilo te ljudi v živo spoznati. To niso takšni glasbeniki, ki jih mi poznamo, da so v teh pop vodah popularni, temveč predvsem jazzisti ali pa v vokalnih vodah, orkestralnih vodah. To so ustvarjalci ali polustvarjalci ali ustvarjalci in polustvarjalci. Rečemo, tam sva tudi pol našo dirigentko Karmino Šilec, ki je imela Karmino Sloveniko, pa je bila takrat ravno na gostovanju v New Yorku, na tej rezidenci, kulturni. In je ona tudi, rečemo, tja prišla. Drugače pa tako raznolika muzika, od brazilske, afriške, ni da ni, res glasbeniki iz vsega sveta in fajn je bilo poslušati tako njihovo muziciranje kot njihove zgodbe. Seveda so se pol tudi vse te osnovne zanimivosti v New Yorku ogledala, ampak ko jaz potujem, meni nikoli ni glavni kriterij videti tisto, kar je na seznamu, to-do list. Meni je predvsem bolj zanimivo ta utrip nekega okolja, ki ga doživiš. In to, da me pripelje moja pot do tja, ali glasbena, ali pa psihološka. Praviš, da to-do list ti ni priblizu, a imaš kakšen bucket list? Bucket list pa imam, zato ker bi si še zelo želela, rečemo, rada bi šla v en ashram v Indijo, na to celostno čiščenje. To mi je tako ful zanimivo, to me zelo kliče. Eno obdobje me je tudi zelo klical Camino, sem tudi ogromno knjig na to temo prebrala, ampak sem potem ugotovila, da jaz to samo refleksijo, ki jih dosti delam med hojo, ko hodijo po Caminu, da jaz to samo refleksijo delam zelo veliko tudi v svojem vsakdanjem življenju in morda ni Camino tisti,
ki mi ga je v tem življenju potrebno prehoditi. Čeprav me Pa je se ga zelo lahko v Sloveniji narediš. Točno to, imamo tudi Jakobovo pot v Sloveniji in točno to lahko. Niti ne jemljem to, da moraš hoditi po točno tej poti. Meni je spet bolj bistveno to, da človek se odpira življenju, sprejema trenutke, ki pridejo na tej poti in sprejema tudi ljudi, ki mu stopajo na to pot, odprto in z enim zanimanjem. Spet sva tukaj pri zgodbah. A ne? Najbolj, da greš od Litije do Čateža enkrat, boš povedala. In če sem bila zdaj v Ameriki, še ostala v Ameriki, imam tu zelo lepe spomine na Los Angeles. Tam je Rok študiral na USC-u, tako da sem kar več časa, tako po več mesecev sem preživela tudi z njim tam. In na začetku je bila meni Amerika tako brez veze, ta Amerika, bene ta prave zgodovine in vse to, ne? Ker sem spet, tako, z enim predsodkom sem stopala v to okolje. Moram pa reči, da potem, ko sem videla, koliko lahko pa človek zanimivih ljudi sreča na vsakem koraku in koliko hitro se lahko zapleteš v pogovor s komarkoli, rečemo, bila sva v enem lokalu, in se tako zraven, pa eni mizi zraven, so se ena skupina pogovarjala in potem smo se kar naenkrat začeli med sabo pogovarjati. In to je tam tako zelo normalno. A ne? In potem je ta, ki je sedel zraven, je povedal, da je on za National Geographic snemal in jaz sem mislila, pa ja, ne. Tako ta dvomeči kljub vsemu je prisoten. In ful smo imeli zanimive pogovore o teh področjih, kjer naj bi ti NLP-ji, kjer naj bi bila varovana področja, kjer naj bi NLP-ji pristajala. Ne? In jaz sem bila tako zelo skeptična, ko pridemo pa domov, sem pa odprta za te zadeve. Jaz nikoli ne rečem, če jaz ne poznam, kdo pravi, da to ni res. Ne? Tako da, zanimivo, ne? Gremo raziskovati. No in pol pridemo nazaj in vtipkava to ime in vidva, da je to, kar nam je on govoril, a ne, kje je on vse bil in da so te njegove slike objavljene, fotografije, da je to vse res. A ne. In to veliko takih zgodb se na ta način zgodi tako, by the way. Skratka, na vseh koncih in krajih sveta se dogajajo marsikakšne zanimive stvari. Ni konca, ne? Ni konca. A veš, da je dober kitajska posnetka, pa se še sama spomniš, da bi česa, kar niti ne misliš preveč pogosto, ne? Ja. No, evo. Skratka, hvala za obisk in hvala vsem, ki ste gledali in razmišljate o potovanjih do prihodnjič. Adijo.